Lepo pozdravljeni v šesti epizodi Kulturne karantene, v kateri se nam je pridružil slovenski pesnik, dramatik, esejist, gledališki, radijski, filmski in televizijski režiser Vinko Möderndorfer. Vinko, lepo pozdravljen. Bravo. Na začetku vsake epizode je v Kulturni karanteni navada, da se pogovorimo o življenju, ki ga preživljamo žal za zaprtimi vrati, pa naj današnja epizoda ne bo nobena izjema. Jaka, kaj se ti dogaja v življenju? Jaz v bistvu že od začetka te samoizolacije, sem vzel to samoizolacijo v bistvu kot za čas, ko bom lahko pisal, ko bom imel pač, ko bom od šole odsoten in bom imel več časa za pisati, se pa v bistvu borim z neko manjšo pač blokado pisateljsko, sicer ne tako huda, ker recimo pri žarevanju ne bom zdaj svoje familije še pobiti sekiro, ampak je pa še vse niti eno od te blokade. Tako. Pri meni se danes ni dogajalo nič posebenega. V resnici, če sem čisto iskren, sem si šele danes pogledal ta film, o katerem se ga bomo pa je pogovarjali, pa sem šel na en sprehod in zdaj sedim za pisalno mizo in se že pogovarjamo, tako da nič zanimivega. No. Vinko? Ja, jaz pa sem danes pekel kruh. In to koruzni kruh, moj drugi kruh, enkrat sem že prejšnji teden sem ga tudi spekel. In je kar šlo, brez kvasa, ne? En tak prav fajn kruh, tako da zdaj potem po mojem stanovanju diši po kruhu. To sem naredil in je prav fajn. Ne? Pa nič v bistvu, vse v bistvu jaz tudi v tem času karantene ne živim nič kaj dosti drugače. Ne? Če ne delam v teatru, sem doma približno tako kot zdaj. Ne? Pogrešam sam konzorci, pa knjižnice kakšne, pa nič drugega. Ne? Tako da ne čutim kakšne hudih sprememb. Mislil sem, da bom lahko več pisal, pa tudi ne moram, očitno nimam te koncentracije. Vsem pa je neko razburjenje, no, v zraku, tako da ni čist normalno stanje. Ne. Ampak upam, da bo hitro minilo. Zdaj bom pa užival naslednjo uro, ko se bomo pogovarjali v filmu. Odlično. Jaz sem pa današnji dan preživel na našem vrtu. Smo dodajali zemljo na vrt, tako da imam za sabo danes že 45 šajterk oziroma samokolnic zemlje in mojim rokam se to kar pozna. Tako da bom tudi zelo z veseljem se zdaj eno uro samo pogovarjal, da bojo lahko ostale mišice malo počile. Če ste za, zdaj začnemo kar z vprašanjem naše poslušalke Klare, ki je želela Vinkotu zastaviti vprašanje in sicer, kakšna je moč filma, če jo primerjate z močjo pisane besede, poezije in zakaj? Ja. Film ima blazno moč, ne? Sploh pa zdaj v tem času, ko ljudje manj berajo pa več gledajo. Ne? Zdaj živimo v nekem času, zadnjih 20 let mogoče, ne? Teh medijev, pa računalniki, pa vse, pa vse to, tudi to, kar zdaj mi počnemo. Ne? Se pravi, se pogovarjamo uživo tako rekoč po nekem drugem mediju. Vse to je naredil ljudi bolj vizualne. Ne? Ljudje več gledajo in več stvari sprejemajo na ta način, kot pa berajo. Ne? Se mi zdi. Tako da film ima sigurno neko večjo moč. Ne? Tudi vrti se v knjiga, slovenska knjiga, izide v par sto izvodih. Bralcev ima sicer potem v knjižnicah, če je dobra, več, ampak film pa ima, če gre na festivale, ne, ali pa tudi v Sloveniji ima lahko veliko več gledalcev. Ne. Če pa govorimo o svetovnem ali pa evropskem filmu, ali pa v tem komercialnem filmu, ne, je pa to sploh. Ne. Pa seveda, zdaj ni samo kino v dvoranah, kino v dvoranah, ima veliko moč. Produkcija je neverjetna. Ne. In seveda, zato ker je velika produkcija, pa je tudi velik, se pojavi vsako leto nekih izvrstnih filmov, res taki, ki ti pretresejo, ki te spremenijo dušo. Ne. No, sej, literatura pa tudi, ne, tudi se mi zdi, da, ne vem, jaz ne bi tukaj zdaj izključil, ampak mogoče zdaj eno umetnost izključil na račun druge, se mi zdi, da pa vse, no, da je mogoče ta hip film bolj, na nek način bolj prisoten med ljudmi, kot knjiga ali pa kot poezija, ki je pa sploh postala v zadnjem času stvar pravzaprav res posameznikov, tako rekoč. Ampak s tem nočem reči, da je slaba, ne? Nikakor ne. Ne? Ampak včasih se te stvari menjajo. Ne? Da je enkrat tako, ko se je pojavil video, so vsi mislili, da bo film zginil, pa da bo ljudje sam doma gledali, pa se to ni zgodilo, ko se je pojavila in tako naprej, in tako naprej. Skratka, te stvari se spreminjajo. Mislim, da vsaka umetnost, če je dobra, ostane v svojem mediju in v svojem času in ima vedno dovolj ljudi.
Pa če gremo zdaj kar na film Inferno, moram reči, da me je izredno fasciniralo to, da film vsebuje dokumentarne posnetke, se pravi, da so bili prizori v resnici posneti na vseslovenski ljudski vstaji, če se ne motam. Ja, ja, to je bilo takrat, ne. In bi začel z vprašanjem, velika količina filmov se zdaj recimo vojnih snema o drugi svetovni vojni, ampak to se pravi snema za 70, 75 let nazaj. Kako je snemati spomenik nekim dogodkom, za katere pravzaprav še ne veš, kakšen bodo imeli vpliv na prihodnost, oziroma kako se bodo razpletan? Ne vem. Sej, zdaj sem gledal en zelo fajn film, ali pa dober, če gledamo tudi, zdaj je ta 1917, ste gledali ta film 1917? Ja. No, to je pekn film, pa se dogaja v neki, v neki vojni, ki je že davno minila, od 100 let od te vojne. Ne? Ampak je vsem ta človeška zgodba, pa to, kar se med ljudmi dogaja, ne? Je to še vedno živo in aktualno in je po mojem to en velik spomenik, kakor ti praviš, ne? Spomenik, film, spomenik, nek protivojni film je, ne? To je en tak. Ne vem, če so, nisem se s tem ukvarjal, ne? Zdaj, jaz mislim, da so te socialne zgodbe, in ta film govori o eni socialnih zgodb, da so pravzaprav aktualne in so vedno aktualne, ne? Vsaj dokler bomo živeli v neke vrste kapitalizmu, ne? In, pa dokler bojo nekateri zelo bogati, nekateri pa ne bojo imeli nič, ne? In to bo najbolj še trajal in trajal in trajal in trajal. Tako da nisem imel občutka, da snemam nekaj, kar se še ni zgodil. To so sicer filmov malo učitelj kakšni, ampak to so učitelj tisti, ki se ne spoznajo na stvarnost, ki gledajo, hodijo skozi svet zaprtimi očmi. Te zgodbe, nič v tem filmu se nisem zmislil. Ampak je seveda sestavljen na nek način, ne? Ampak detajli so absolutno resnični, ne? Ali pobranih časopisov, ali sem jih prebral, ali sem poznal take ljudi in še poznam in tako naprej. Tako da nisem imel občutka, da delam nekaj, kar se v Sloveniji ali pa v svetu ne dogaja, ne? Sploh ne. Ne? Bolj in žal se mi zdi, da je ta film zdaj po teh petih, šestih letih, se ne, da je še žal je bolj aktualen, ne? Da ni svet se nič popravil v tem smislu. Ne? In da se take zgodbe dogajajo, sploh pa zdele. Ne? Zdele se mi zdi, da bo ogromno ljudi zdrsljeno točno take zgodbe. Zdele, ko so zgubili službe, ko je gospodarstvo malo zastalo in kdo bo pravzaprav ta tanko potegnil? Ljudje, ne? In to takšni ljudje, ki že prej niso nič imeli. Tako da se mi zdi, da je film ni zgubil na aktualnosti in še lep čas ne bo. Je pa tako, jaz mislim, kadar se film ali pa umetnost ukvarja z človekom, pa z nekimi človeškimi odnosi, ne? Mož, žena, partner, partnerca, partner, otroci, ne vem, čustva, ljubosumje, sovraštvo, ljubezen, kadar se ukvarjajo s temi zadevami, da se ne postara. Zato, ker te stvari se od stare Grčije, ne, odkar je začel človek biti kulturen ali pa še prej, se niso spremenile. Sovraštvo, ljubosumje je bilo v antiki isto kot je danes. Ne? Človeštvo se v resnici ne spreminja. In kadar se ukvarjajo filmske zgodbe z nekimi z človekom in s temi človeškimi relacijami, se ne spremenijo. Ne? Se ne postarajo. No? Se ne vidi. Mene pa v bistvu to zanima, če v bistvu vaš film predlaga neko povezavo med pač revščino in med tem, da moraš zatreti nek ponos v sebi, neko čast. Ker recimo, glavni lik Mare mora za to, da bi dobil nazaj službo, mora dobesedno poklekati pred svojim bivšim šefom. Pa tudi tistih manjših recimo detaljih, recimo kako žena njegova na začetku filma krade tiste sveče iz pokopališča, kar moraš tudi veliko ponosa zatreti, da neko tako osnovno kulturno v bistvu dogajanje, kakor je pogreb, iznakazaš. Točno to, zelo fajn ste opazili, to sem imel skozi v mislih, ne. Kdaj streja od človeka, takrat, ko mu streja ponos, ne, ti lahko revn, to se to v tem so pisali, pa še pišejo ljudje, ki se ukvarjajo s tem fenomenom revščine. Ljudje zelo težko povejo, da so lačni, zelo težko grejo na rdeč križ, ne.
ta prvi korak, kot, ne, in ko enkrat to mejo prestopijo, pa nekak je lažje, ampak so že v nekem drugem svetu. Ja, to dostojanstvo, ne, je izjemno, izjemno pomembno. In kadar sistem zruši človeku dostojanstvo, ga v bistvu najbolj poniža. Ne. In ta film je točno o tem. Ja. On je ta Mare, naš lik je malo poseben fant. Ne. To je, trmast je, borben je, problematičen je, malo je problematičen, ampak sej, ljudje smo različni in imajo biti pravico problematični. Hiter se razburi in tako naprej. Tak pa če, ne. Ampak vsem ga ta sistem do konca zlomi. In, ja, to je ena izmed glavnih tem, to ste perfektno opazili, ena izmed glavnih tem tega filma je ponos. Ne, in kako v tem svetu zdržati ponos in biti ponosni. Težko je to, ne? To je težko. Ti odklopijo elektriko, ne? A veš, to nekako še ampak zelo težko pa je pelati otroke v razdeljevalnico hrane. Ne? In jaz sem spoznal, v Mariboru sem režiral v gledališču in je tam pri cerkvi je ena taka razdeljevalnica hrane, mislim, da od Karitasa, vsak dan časa kosila in je en gospod, spravo srednjih let, imel dva otroka in je prejelo vsak dan na kosilo tja. Ne? In potem sem enkrat nanesel tako, da sem z njim se pogovarjal, rekel, da ga je sram, ne? Da je grozen to. Ne? Da je grozen ga je pred otroci, ga je grozen, da se počuti ponižanega, ker ne more poskrbeti za svoje lastne otroke. Da je to največje ponižanje. Ampak če hoče preživeti, mora to narediti. To je bilo pred leti, ker še preden sem začel film snemati, oziroma sem že imel idejo, ampak tega prizora nisem imel not, ne, da gre. In potem sem ga dodal, tako da se je pravzaprav to nekak. Zdaj sem to, kar sem prej rekel, nič v tem filmu, nič izmišljenega, nič. Omenili ste, da ste dejali tudi te dokumentarne prizore noter. Kakšno je bilo to, kje pripravo, oziroma kako ste se sploh na to pripravili v resnici, ker pridati tja in snemati film je tako, mislim, zame malo nepredstavljivo, no? Ne vem, ne razumem čist tega ja, principa, kako bi to. Vse, če ne bi bilo takrat teh prizorov, teh demonstracij, ne, bi mi pravzaprav te prizore vse naredili, ne, sam bi rabili veliko več statistov, pa nabrž bi bila, se to se da zrežirati, ne. Se recimo tist prizor, tista množica ljudi, ki gre tam mimo parlamenta, ne, to je kasnej, ne, tista je zrežirana, tist niso ljudje, iz teh protestov, ampak seveda, ker je prej tista množica prikazana, pa zdaj prav iz nekaj drugega rekurza prikažeš te naše statiste, bilo jih ene 200, nič več, ne. Imaš pol občutek, da je to ista množica, ne, tako nekak. Ja, razumem. Je, da tist recimo ni, bili so, takrat so se dogajali in te protesti in sem rekel, dajmo jih posneti, ne, sej smo se zelo pripravili, ne, sej to ni bilo enostavno, posnet, zdaj se mi je pa, da je to zelo, zelo pomembno. No? Da bo to dalo eno barvo filmu, eno atmosfero, čeprav teh sekvenc ni velik. To je zelo malo sekvenc, ampak so tako mogočne in tako imajo tako fino energijo, da pustijo sled čez cel film. Ne? Sicer se pol tam otroka zgubi, pa prvič se sreča z onim lesnikom, ne? Oziroma tako na blisto je vse res, ampak v resnici je ta atmosfera bolj pomembna. In ker so takrat bili, smo pač to naredili. Ne? Verjetno bi bilo mogoče malo manj energije, ampak na koncu se mi zdi, da ne, sigurno je bila to, da smo dokumentarno snemali, da smo imeli možnost to, je seveda pripomogli filmu. Je pa še nekaj drugega naredil, ne? Ta avtentičnost, ta dokumentarn, ker to veš, da je dokumentarno snemano, ker je taka množica ljudi, to samo v ameriških filmih lahko to naredijo, ne? To je to sluteš, ne? To je na nek način vplivalo tudi na DOP-ja, ne? Na najin pogovor, kako bo ta film posnet. Da je pravzaprav ta dokumentarnost pravzaprav tudi pol bila, ne, bolj v gibljivi kameri. Pa pol v postprodukciji smo naredili sliko tudi malo tako, tako nekako se je to na nek način zlil. Ne. In to je dobro za tako zgodbo, ima potem nek tak dokumentarn touch. Ne. Nekako se mi zdi, da je to bilo. Zdaj to je bilo treba precej organizirati. Ne. Imeli smo tudi med to množico tam okoli zbora ene 100 statistov svojih ali pa 200. Te iste, ki so bili pol tam, tako da so pomešali. Zelo smo naštudirali, smo prišli zjutraj, da je Mandić vedel, kje teče, ne? Kje hodi, da je DOP vedel, kako ga lovi. Snemali smo z eno kamero, pa več, samo z eno. Ja. Imeli smo tudi, te statisti so imeli določene naloge.
pa smo v tiste bližnje posnetke, kot ima tam otroka, ti smo pa je popr... ni bilo več demonstracij, ampak so bili sam naši statisti. Ne? Ampak je to tako... bilo je zanimivo. No? Zanimivo je bilo, organizacijsko je bilo precej zahtevno, ampak smo se vse tako fajn pripravili, lepo je šlo tako z lahkoto. No? Zdaj pol na koncu nam je. Zdaj sem se tega najbolj bal, pravzaprav. Ne? Ker je to nepredvidljivo. Ne? Ampak snemali smo s teleobjektivi in to zelo daleč. Ne? In bile so tudi druge kamere televizijske, tako da publika, ta ljudje, ki na protestih, sploh niso vedeli, da snemamo. Ne? Tam je en Mandić hodil skakal okoli. Zelo verjeli so, da je zares otrok izgubil. Pomagali, ne? Tako naprej. Imeli smo pa eno žensko, ki ga je pol poslala. Tako da smo imeli, ne? Kamere so pa videli, ampak niso vedeli, da snemajo. Tako da noben ni gor pogledal proti kameri in tako naprej. Da je bilo to dost... V resnici potem, ko smo imeli to vse razkadrirano, pa narisan, pa ko smo se zelo natančno pripravili, pol na koncu ni bilo to težko. Za film je pa to zelo pomembno bilo, ker je res dal neko tako... Ta touch, ne? Ta dokumentarni touch. Na nek način pol bolj verjameš filmu. Ne? Kot recimo te ekstremni seksualni prizori so tudi potrebni zato, ker so tako zares. Ne? In potem je cel film zares. Ne? Ne, a veš, če ti tam res pokažeš, kar se ponovat v filmu ne pokaže, ne, pol je vse ostalo nenadoma gledalc verjame, da je zares. Bolj zares je. Ne. Bolj je, jaz mislim, da je to bila prava odločitev. Danes, ko sem gledal, pa sem potem šel še enkrat preveriti, sem šel v odjavno špico in ga nisem nikjer zasledil, da je omenjen. A to ste ga slučajno pozabili ali ga zanalež niste nadal? Nismo ga slučajno pozabili. Malo si bil, pol na koncu postprodukciji je on želel to spremeniti v črno-bel film. Skratka, čist barve zlizati proč, pa med, ne, in jaz se nisem strinjal in potem se je on užalil, pa je rekel, pa onda nije to moj film. Aha, v redu. Okay. Ampak se to se veliko zgodi, ne, to ni, pač je rekel ne, onda ja to ne, ne, to je ne. Snema je pa perfektno, tudi to je bilo zelo naporno snemanje, ta tip je stal po 15 ur na nogah, on je to neverjetno, on je res dober, ne. In je tudi dobro naredil in so ga tudi na festivalih, so vsi sprašvali, zakaj pa ni podpisan, ja, tako se odločil, ne, mene je zelo žal, ne. Ampak ja, on je hotel imeti to vse zelo črno-belo, z nekimi hudimi kontrasti, skoraj prežarjeno sliko in je zgledal umetelno. In nisva se mogla dogovati, no. Nisva se nič hudo skregala, ampak potem sem jaz rekel, veš kaj, to bo pač tako, kot jaz želim. On je pa rekel, ja, potem pa, pa adio. Je pa zelo dober, Pivčevi, zelo dober. Mojster, velik mojster. Tudi mi je veliko pomagal in tako, ampak je. Takole je. Takle imamo. Ja, mene pa zanima, ker sem tudi opazil, da ste že na pokrajni številka 2, da ste tudi že delali za Markom Mandićem, pa če vas kaj prav specifičnega vleče, da vas je kaj prav specifičnega vlekel k ponovnem pač delu za tem igralcem. Ni bilo, nisem imel, ko smo pokrajno posnel, sem bil zadovoljen, tam je igral pač malo drugačnega fanta, malo mlajšega, malo takšnega, ne, lažnjivca, ne, ima dve punce in tako naprej in tako naprej, ne. In kot žrtvo zgodovine, ne, pade v neko zgodovinsko špuro in je nek kriv nedolžen, niti ne ve, kaj se z njim dogaja, ampak v redu. Tu je pa nek drugačen, zelo drugačen tip, ne vem. Pri filmu se mi zdi, da je zelo pomemben kast, no? Da je zelo pomemben, kako igralec gleda. Pomembno je, da je dober. Ne? Ampak seveda tudi pomembno je, kakšen značaj je, ne? Kaj nosi za svojim obrazom, ne? Kakšen tip je. Ne? In Mandić mi je zdel za to vlogo zelo primeren, da deluje tako proletarsko, je načeln, pošten, tako deluje fino, ne? Malo problematičen. Ne? Ampak to zdaj že govorimo o vlogi. Ne? Ampak on to vse na nek način, predvsem je pa odlično delo, ne? To je krasno. In kadar imaš vse skupaj, ne? Da imaš igralca, ki je primeren, ki je dober in še da zelo dobro dela, ja, nimaš kaj. Ne? Ja, ga imam zelo rad. Ja. Mi je všeč, ampak imam tudi Šugmana, sem imel zelo rad, pa še koga, ne, ki so izjemni igralci, ne, in še koga imam rad, ne. Ni bil to nek tak načel, ne. Ko sem delal kas, nisem vedel, da bo on igral. Sem imel tudi druge igralce, ne, odlične igralce, ne bom zdaj imena govoril, ne, res odlične igralce, ampak so bili po tipu, ni bil proletarc, jaz sem pa rabil enega takšnega, malo tako srovga, ne.
odlični igralec in bi film bi bil drugačen. Ne bi bil slabši, bil pa drugačen. Jaz sem pa hotel tak film. To nekak, ja, to so to, ta, te igralce, ki so v tem filmu, so cvet slovenskega igralstva brez doma. Ne? Pa jaz rad z njimi delam. Ker se mi zdel, da so recimo nekateri stranski liki, da niso toliko razviti, recimo kot bi lahko, recimo prva scena z Šugmanovim likom, ki v bistvu on pokaže na svoj gips in skoraj karikirano se nekako obnaša. No? In me zanima, če v bistvu film uporablja to nezanesljivo perspektivo, da smo v bistvu mi kot gledalci v perspektivi Mareta, da zaradi tega so vsi ostali liki razen njega ali mu samo škodijo ali mi pomagajo, če je to v bistvu ta perspektiva nezanesljivega pripovedovalca, če je bila uporabljena. Ja, ja, točno to, ja. Namenoma, vem, na začetku, ja. Prvič je tudi realna situacija bila taka, da je drugi protagonist, ne, to je na drugi strani Mare, to je ta njegov sovražnik, je seveda ta direktor, ne, ki ga je vrzel iz službe, ki ima ta celo nek oseben spor, neki se, tako da ja, je iz perspektive njegove družine se pravzaprav. Važni so otroci, važna je žena in važen je on. Vse ostalo te liki so zraven. Ne? So zraven, lahko malo bolj močno, malo manj močno, ampak so zraven. Tako da to ste dobro pogruntali. Je pa tam, ni, Šugman, nisem da ni karikiran, saj tako jaz mislim zdaj. Lahko da se motim, pa mislim, da se ne. No. Gre za nek, tam s to roko pride, pa mu požuga zelo daleče. Ne? In kadar ti, on je na tej strani ceste, on je na uni strani, in če ti hočeš na 100 metrov nekomu pokazati, da imaš nekaj z njim, pa mu požugati, seveda to narediš bolj ekspresivno, z večjo gesto in tako naprej. Tako da to je ta situacija, pa še izkaže se nek ciničen humor, ne, ni samo sovraštvo, ampak je tudi neko, nek humor je tako, ne, kaj jaz vem, nekaj tašnjega. In to Šugman odlično naredi. Pol pa seveda jasen, ko se te zadeve zbližujejo, so vedno večji plani. Ampak ja, perspektiva je družina. Ja. Perspektiva sta ta dva otroka, pa ta dva, ona dva sta. Ti ostali liki so potniki. Ne. Pravzaprav niso toliko. Imeli bilo je v materialu, smo imeli več posnetka. Ne. Da so se tudi te liki. Vem, da je bil Musevski, ko je igral tega kriminalista, da je imel več, ne, je bil bolj počlovečen. Ampak pol sam film pokaže, da enostavno ne potrebuje, da se kakšna stranska figura bolj razvije, da moraš pelati, kaj skaj, to pol v montaži vidiš. Ne. Ampak bilo je več materijala posnetega, tudi pri Šugmanu je bilo več posnetega. Ampak pol se nekako, pol sama dramaturgija filma, film se štirka dela. Enkrat ga delaš v scenariju, enkrat ga delaš v snemalni knjigi, enkrat ga delaš na snemanju in enkrat ga delaš v montaži. Ne? Pa še v zvoku, ne? Še enkrat narediš. In to so zelo različice, zelo izrazito različne oblike istega filma. Ne? Predvsem tukaj snemanje, montaža. In pol, ko je veš material na kupu, pa ko je ta prva montaža, pol šele vidiš pravzaprav, kje so lukne, kje je treba kaj narediti. Ne? To je čisto, ja. Film pravzaprav, in če se kot režiser zabetoniraš in pri scenariju ali pa pri snemalni knjigi, si pogovoril. Ti moraš pri vsaki fazi od začetka snemati isto zgodbo. Ali pa pripovedati isto zgodbo, zato da bi pol na koncu nastalo nekaj. Ne. Tako da tudi pri tem filmu se je pol pokazalo, da so kakšni liki, da jih je treba umiliti, da jih je treba zmanjšati v korist filma. Ne. Ampak perfektno ste to opazili, absolutno. Jaz sem tukaj, ker smo glih prišli do narave dela ustvarjanja filma, me samo zanima, kot režiser, koliko je recimo v fazi montaže ali pa snemanja imajo besede igravci in drugi upleteni na snemanju, ker če izhajam iz lastne izkušnje, se nam je že pri enem projektu zgodilo, da smo v montaži poskušali ustreči preveč ljudem in je zaradi tega izdelek izpadel nekako bolj medu, ni bilo sporočilo jasno. Kje je ta meja, to ravnotežje, ki ga je zaiskati v upoštevanju mnen drugih in hkrat v ohranjanju neke lastne vizije? Ja, ne. Režiser je tukaj najpomembnejša figura. Ne? Ni druge. In to v vseh fazah, s tem da jasen, so te faze različne, ne. Pri scenariju, pri pisanju scenarija, v prvi fazi je režiser
je, če je v isti osebi, no? Je scenarist zelo pomemben. Ne? Če, ima, če je to v isti osebi, je to zelo pomembno. Potem je pa fajn, da ta scenarij z nekom predebatiraš. Jaz imam za to dramaturga, recimo. Ne? In tam se potem še popara. Če pa je seveda scenarist ločen, da ni isti človek, je pa potem scenarist pa režiser. Tam, se, tam je ta debata lahko brezmejna, tam so lahko tudi konflikti, kreativni konflikti. Ne? Tam je. Potem je naslednja faza, je seveda, scenarij se potem tudi spreminja, ko se lokacije išče. Ne? Tam lahko scenograf marsikaj ti predlaga in zaradi tega ti tudi spremeni scenarij. Ne? Če je kakšna perfektna lokacija, napišeš novo sceno za to, ne? Ali pa spremeniš in tako naprej. To se veliko dogaja, skratka mora biti zelo fleksibilen. Tam je stvar, ne? Ampak seveda jasen, na koncu se vedno odloča režiser, ne, ne odloča se scenograf. Ne? Pol je zelo pomembno pogovor z DOP-jem. Zame je to najbližji in najbolj pomemben sodelavec DOP, ker končno film se bo videl in to poskrbi DOP skupaj z režiserjem, ampak te oči so pomembne. In dobri DOP niso samo tisti, ki znajo lepo poslikati, ampak tisti, ki vejo, kaj slikajo. DOP je dramaturg. On mora vedeti, kaj je to. Ne? In tukaj so strašne debate in tukaj je lahko, meni so DOP pravzaprav oba blazno pomagali. Ne? Ampak so bili, res niso bili tisti, no, zdaj pa ti povej, kako boš posnel, hočeš imeti, jaz bom pa posnel. Ne, ne gre, to je tesno, to sta zakonca. To je tesno in edini človek, ki je pomemben od priprav, tudi pri lokacijah, ne, je zelo pomemben in seveda tudi pri snemanju, pri pripravi snemalne knjige je blazno pomemben in tukaj se scenarij pravzaprav najbolj kreativno dela, je, ampak še vedno izbere režiser. Na koncu odloči režiser. In to avtonomnost moraš imeti, lahko se tudi narobe odločiš, ampak se moraš odločiti, ne? Ti se moraš odločiti, noben drug. Ampak če si pameten, pol pustiš, da pridejo dobre stvari in ti ljudje lahko res pomagajo, ker z drugimi očmi vidijo. Pol je naslednja faza, ki se tudi dogaja, spremembe dogajajo v scenariju, ampak zdaj ne govorimo o nekih spremembah, ki so, da je pol nek drug film, sploh ne, ne? Glavna linija zgodba se pele, ampak igravci, ne? Jaz imam recimo vaje z igravci. Z igravci, v katerih je tudi DOP prisoten, pa niti ne, ker se hitro začne dolgočasiti, ampak ja. Ne. Mi naredimo tloris, prizorišč, tudi kadriramo. Ne. Igravci imajo svoje, predvsem kako bojo kaj povedali, vem, da so tukaj mojstri bili, kakšni moji stavki so bili absolutno pretrdi, prepapirnati, pa ga je Šugi to tako povedal, pa je povedal boljšo varianto. Ne. Ampak spet se mora režiser odločiti, reče, ja, to je stavk je boljši, ampak ne pove tega, kar sem jaz mislil. Pa bo potem skupaj najde nek stavk, pa premeče besede, ki mu gre dobro iz ust, pa ki je prepričljiv, pa še krati pove. Včasih se zgodi, da igravc pove več, kot si ti želel. In to je dobro, ne? In pol, ko se to dela, jaz imam zelo velik vaj, zato ker pač izhajam iz gledališča, imam zelo, zelo velik vaj z igravci tako, ne, v prostoru in tako naprej. Tudi da oni zelo dobro vejo, v kakem planu bojo. To oni, te informacije že tam dobijo. Po mesec dni vaj, po dva meseca vaj sem imel. Tudi zato, ko sem zdaj zadnji moj film, ne, ker vam nisem mogel linka poslati, ker mi producentka ne dovoli, ne, smo imeli dva meseca vaj. V studiju, na Vibi, brez kamere, perfektno bilo. No, in takrat potem oni postanejo tudi sigurni, sekvence lahko so odigrane kot sekvence celostno, ne, skratka, potem igralec lahko tudi čustveni naboj razvija, ne, to se ne, ne, tudi ne, zmenimo se za način snemanja, kako bo, ne kako bo tehnično posneto, ampak kako bomo snemali, bomo naredili en širok posnetek, ta prvo, pa bomo potem šli, skratka, igralci to potrebujejo, ampak tu se zelo spreminja tudi scenarij, tu padejo kakšne perfektne ideje, ne, ne vem, zdajle, v tem zadnjem filmu je igralka mi predlagala nekaj perfektnega, ne? Imamo eno uro, ki teče, pa se ustavlja. Je rekla, kaj pa če bi to na koncu ta ura, ki se je ustavila zaradi baterije, da bi na koncu filma pa baterijo on zamenil, pa bi ura spet stekla. Sem rekel, perfekten. In naš film se je končatko. In je perfekten, ne? Ampak to nisem si jazmislil. To je bilo skupno delo, ampak ona je to videla, zato ker je to videla z drugimi očmi in ampak v resnici to že bilo not, ne? Ta ura je že prej bila noter, ne? Sam nisem jo znal spelati, zato ker sem imel polno glavo drugih stvari.
Pol je pa faza snemanja, no tam pa ni več. Tam pa ni več kaj dosti pogovora, lahko še vedno se kaj najde boljš. Ampak zakaj? Zato, ker ni časa. Zato, ker ni denarja, ne? Da bi zdaj snemali. Tam moraš na dan je toliko in toliko posneti. Ne? Ampak po vseh teh pripravah, kakor sem se zdaj upisal, seveda ni problem. Še vedno pa mora biti toliko sproščena situacija, da lahko igralec še vedno kaj naredi, ker nepredvidljiv ga, pa ga še vedno lahko kaj polom, pa tako vehementno polom, zato je to dobro, skratka neka sproščenost mora. V montaži pa seveda ni nikogar več, razen jaz pa montažer. In film vidi potem, prvi producent vidi film, igralci ga ne vidijo do premiere. Nimajo kaj zraven iskati, nihče, jaz pa montažer, jaz imam Lordana Zafranoviča, ne Lordana tega Zafranoviča, od Lordana brata, z režiserja, vse ga poznate, Lordan Zafranovič, no to je pa Andrej Zafranovič, največjih montažerjev, kusturičene filme, vse ta dobre, ko so se skregali, kusturica ni več kusturica, ne, blazen dober montažer, on lahko, in tam je pa dialog samo med nama. Samo med nama. Noben ga ne sprašujemo za nasvete, noben filma ne sme videti. Prvič ga vidijo, pol, ko mi rečemo, da pa je. Ne? In pol pridejo in pol povabimo izbrane ljudi, recimo producenta, ne? Pa igralci nikoli, pa mogoče kakšne, ki nimajo veze, s filmom so pa dobri gledalci. 3-4, na Vibi naredimo 5 mogoče. In pol oni kot gledalci povejo in pol tam se tudi lahko še kaj popravi, ne? Tudi povejo. Ampak tam ni, tam ni več debate razen med tema dvema. Ne? Ko približen. Najhujše, ja, to, kar si rekel, ne? Da poskušaš ustrešiti. Ne? To je najhujše. Ker ne moreš ustrešiti, poleg tega ima vsak svoje oči in vsi se želijo. Enkrat je DOP prišel, ta je moj Dragojevič je prišel, slučajno je prišel, Joksimovič, ne Dragojevič, slučajno je prišel v Ljubljano in smo mu pokazali, en del filma Pokrajine številka 2 in je rekel, o, ja bi ovde, to bi jaz tukaj pa ta kadar podaljšal. Ne? Pa niti ni bilo, ni imel, je imel kar prav, ne? Bi lahko bil tudi kadar daljši. Ne? Ampak ni bil, ker on je tisto sekvenco videl, ko pa ti pogledaš 10 minut filma, pa ne more biti daljši. A veste, to so neke, tu ni, tu ni. Poleg tega tisti, ko snemajo, imajo pol občutek, da so lepši posneli, ne? Pa da je zdaj preveč zrezan, pa neko drugo obliko filma imajo v glavi, to ti potem nastane. Ne? In logično je, da nastane nekaj drugega. Ne? Sej tudi režiser imam na snemanju drugo obliko filma, kot je potem na koncu montaži. Ali pa pri snemanju imaš drug film v glavi, kot si ga napisal. Absolutno. Ne? Ampak režiser je tist, ki to fura, tako da ne vabiti in ne skupaj montirati. Ne bo, nikoli to ni dobro, to ne sme biti tako. Ampak krati biti toliko tvrd, da znaš potegniti od ljudi dobre stvari, ne? Da znaš toliko animirati sodelavce in dramaturga in DOP-ja in igralce in scenografa in kostumografa, da ti dajo najboljše in ti od njih najboljše pobereš. Na koncu podpišeš film tako ali tako ti. Oni so zato tle, da ti pomagajo in če jim znaš pripraviti. Režiser ne snema samo zgodbe, on pravzaprav režira in komunicira s celotno ekipo. Od lučkarja in če mu oni dobro delajo, je film dober. Ne? In če imajo občutek, da si jim prisluhnil, ne? In da si jim iskreno prisluhnil, potem ti dajo vse od sebe in so kakšne stvari perfektne. Ne? Jaz imam slabe in dobre izkušnje, no? Tako da jaz sem povedal pravzaprav samo dobre izkušnje. Ja, jaz imam še v bistvu vprašanje glede teh uporabe teh posnetkov kot iz nadzornih kamer v bistvu. Ja. Okay, jaz sem jih na začetku doživel kot neko, da v bistvu film postavlja neko tako distopično okolje skor, v neko orwellsko prihodnost, kjer je v bistvu posameznik nadzorovan, nima nekih svoboščin, nek veliki brat skor v bistvu nadzira vse skupaj. Po drugi strani sem pa tudi razmišljal o njihovi vlogi na nek drug način, ker v bistvu po moje, da v filmu se gledalc spočije skor, ko ga ti v bistvu v nek širši kader mu pokažeš, da se v bistvu neko pozornost sprosti in tako, in da ga s tem, ko ga v bistvu opominjate, da je zmeraj opazovan, da je v bistvu tudi neka napetost se kle ustvarja in je film tako bolj intenzivna izkušnja na nek način. Čisto vse ste povedal, točno to sem mislil. Ja. Seveda jasen, se v bistvu ta svet živimo. Ne? Zdaj ta film je pravzaprav, kar se teh kamer tiče, že zastarel. Ne? Zdaj so te zadeve
Ljubljana je še bolj pokrita, cel svet je še bolj pokrit, da je ta nova tehnologija, kako se reče, G5 ali tako, ki bo prišla, ne, a veš, ker se bo svašta naredil. Ne. V bistvu ta orwellovski svet, ne, že zelo, zelo dolg časa živimo. Vse, kar ostalo, ja, so tudi neki premori, imaš občutek, da nekdo to gleda, da nekdo kontrolira, vse to, no, in še najbolj še kaj več. Pa tudi slika je malo drugačna, ne, to smo tudi pol v gredu, smo to sliko malo poškodovali, tako da je izgledala tako, res z kamere, danes to niti ni treba, ker te kamere imajo briljantno sliko, ne. Ampak ja, tudi v sami fotografiji je narejena neka dinamika. Ne? Te kamere prinašajo vse te vsebine, ki ste jih naštel, kontrola in tako naprej in tako naprej, in krati prinašajo v film tudi neko dinamiko, neko drugo vrsto fotografije, kar je dober za film. Tudi malo predaha imaš, da se iz teh velikih intenzivnih groplanov ali pa bližnjih posnetkov vdahneš na širini. Ne? Vse to sigurno ima. Ja. Kdo pravzaprav upravlja ta svet? Ali to delajo naše vlade? Ali to delajo vlade držav? Ali to vlada celemu svetu pravzaprav nekaj globalnega, ki ga ne poznamo? Ali so to banke odzadje? Tudi to prinaša, ne? Prinaša ta kamera, ne? neko skrivnost nekoga, ki to gleda ali pa sploh ne gleda, pa se to samo beleži na neke hard diske nekje, ne vem kaj. Ne? Vse to, ja. To je bilo pri tem filmu zelo pomembno. Jaz bom tukaj še mečkaj dodal, to je en ta princip te nadzorne kamere, v bistvu zelo, zelo velikrat se ponavlja. Ne? Isto sem pa opazil še en kader, ki se fulkrat ponavlja, pa ga nisem še točno, mislim, dešifriral, kaj bi ne bi pomenil. Pač ta podhod po železniško postajo s to telefonsko govorilenco. Ali lahko ima več poveste, oziroma tak je pomenil, oziroma videl sem se velikrat pojav, tako kot pač te kamere tam, on na koncu tudi zadnji kader v bistvu filma je spet on tam v tisti telefonski govorilnici, takrat, ko gre klicat, potem, ko se ona vrača iz grobov, no, zelo velikrat je uporabljen, no, a to je v bistvu... Na začetku še... tudi, ne, ja. To je ta inferno. Zdaj, ta film, jaz mislim, da ni samo nek naturalističen film, ne, da narejen je pravzaprav po dramaturgiji, vse danes mi je žal, da nismo to malo drugačne delali, ampak tako ima 9 krogov pekla. In to ta film ima tudi, ne? Tudi teh, oni sicer se začnejo že v peklu, ne? Elektriko so jim že vklopili, kratka socialno so že na dnu, ampak potem zadeva gre še nižji, še nižji, še nižji, še nižji, tako da ima to strukturo, ki ni čist realistična, ne? Tako da ta film je ekstremno gost, ne? Ekstremno je nabit. Ne more si misliti, da se lahko enemu človeku, eni družini to vse zgodi v parih dneh, pravzaprav. Ne? Ta film ima par dni, nima velik. Ne? Jaz vam povem, da se lahko. Ne? Kadar začne, kadar te napade smola in nesreča, se ti to vse zgodi in na konc ti še hiša zgori. Kadar je smola, je res totalna smola. Ampak vsem, ta gostota ni čist realistična. Ta gostota nima realističnega toka, ima nekih 9 krogov pekla znotraj neko tako posebno dramaturgijo in v tem smislu delujejo ta podhod za tem sneženjem. Večkrat ga vidimo na koncu tudi po že skor po špici, še vedno not čepi, ne, na tleh. Tako da ima to. Težko je obrazložim, malo nekaj pesniškega je. V scenariji nisem imel namena imeti na začetku filma tega. Pa sem pa dal, nekako se mi je zdel, da fajn naredi en tak dober okvir. En človek, ki pre telefonsko govorilnico na dnu enega tunela od zuni sneži čaka. Čaka na kaj? Na klic, ali bo šel klicat, čaka na pomoč, čaka, da se bo revolucija zgodila, kaj nekaj čaka. Pa na koncu vidimo, da je prišel, da je to pomemben klic, ker kliče socialno službo in reče, ja, odpeljte mi otroka, ne moram več skrbeti za otroka. Ne. To je katastrofa. To je res dno od dna. To izdajstvo svojega lastnih otrok. Ponižanje, da ne moreš skrbeti za otroka in jih moreš dati nekam. Ne. Skratka, nekako se mi je del, da to pove že malo, je pa tudi lep kader. Ne. Tak, no, sigurno ne.
lep sugestivn kader, tudi kader se nič ne dogaja, odzum sneži, ta neka na kont, neka telefonska govorilnica, kabina, škatla znotraj škatle. Kader, ki je vreden, da se ga večkrat ponovi. Drugač pa ste v kolumni tudi omenili to, da je nekak začetek filma naturalističen, pa me je sam zanimalo v bistvu, na kakšen način ste to mislili, zaradi tega, ker smo mi v šoli govorili o naturalizmu, predvsem v stilu, da so osebe, da so vsa naša dejanja v bistvu pogojena z okolico, pa z genetiko in tako. Medtem ko meni se je zdel pri Maretu, da je v bistvu bil za to njihovo celo situacijo, za brezposobnost in to, da je bil na način v bistvu sam kriv, ker je v bistvu sam nemo zlomil roko. Ja, najbolj ni beseda naturalizem ni mišljena tako, ne, kot ker, bolj bi rekel realizem, naturalizem sem pa bolj mislil, da je res, da gre res do konca, da vidimo, kako se, ne v tem filozofskem smislu, da je kri, ne, da nimamo, da je dednost tako pomembna, ne, ampak kaj svem, da naturalizem v tem, da vidiš, kako se špageti kuhajo. Skratka, da je zelo zares več kot realizem, no? Več kot realizem, ne? Tako da ni prava beseda, no? Najbrž bi bila nek hiperrealizem čist dovolj, ne? Ja, on je sam kriv. On je sam kriv. On je marsikaj sam kriv, ne? Zato, ker ima tak značaj, ker ponoril. Sej, že pred zgodba tega filma je se tako razjezil, da je un ga sunil, pa se je un roko zlomil, ne? Šef, direktor si je roko zlomil. Roko je zlomil direktor. Pa se je idiot, ne? Da to, skratka, človek, ki ima tak uporniški značaj, ne? Ampak vse ga lahko ima, vse mi imamo svoje značaje, ne? Vse to ni prepovedan, zakaj bi mogli biti sužni. Se lahko rečemo na glas, da nam kaj ni všeč, ne? Tako nekako, ja, in v tem smislu je on sam kriv. Ni samo usoda, ne? Usoda za to kriva. Tako da, ja, nek hiperrealizem, no? V tem smislu sem uporabil besedo naturalizem, no? Ne v tem klasičnem, ne v tem, kak pač ta beseda v tem literarno-zgodovinskem pomenu pomeni, ne. Ki pa bi vi rekel, da je, če bi mogel izbrati eno točko, v kateri točki se film najbolj povezuje z razmerami, v katerih se nahajamo danes? Ja, jaz mislim, da v tej socialni, ne, jaz mislim, da ta socialna bomba se še kar ni še nehala tiktakati, ne. Mislim, da je, kar se tega tiče, kar se socialnega statusa te družbe tiče, da so ljudje v hujših stiskah, kakor so bili takrat, ko sem jaz ta film snemal, da je več takšnih otrok, da je več lakote dobesedno, da je to hujše. V tem smislu, da je film še vedno aktualen ali pa celo bolj aktualen. Brez dvoma v tej kontroli, te nevidne oblasti, v teh kamerah, ne, to mislim, da je apsolutno tudi zelo. In seveda v neki taki hudi, v enem takih analizi tega brutalnega kapitalizma, ki še kar traja, ne, ki v lastnini tovarno jo dobi, odpusti delavce, poruši, skratka nekega dobičkonosnega, nezdravega kapitalizma, ne, zdrav kapitalist skrbi za svoje delavce, da so zadovoljni in mu ne govta samo. In se bojim, da ne bo zgubil aktualnosti. Želim pa si jo, pa si, da bi zgubil aktualnost. Ja, da ta film ne bi bil več kot aktualen, da bi bil to stvar slika neke preteklosti, ampak žal ni tako. Kaj, če pa mislimo na koronavirus, pa ne vem, ne, jasno. Ta koronavirus ko se bo malo umiril, pa ko bomo šli spet, bo pokazal, se bo prava slika neke socialne bede, ki se je zdaj pojavila, se bo pokazala brez dvoma, ne? Brez dvoma. Tako da tudi, kar se tega tiče, je najbolj aktualen. Ni slučajno, da skupine protestnikov pred slovenskim parlamentom zapoje Internacionalo, ne? Ja, ne, ni. To je meni najljubša pesem. Moram reči, ima še vedno ima velik naboj, blazno energijo ima ta pesem, ne? In se mi zdi, da je to prima. Ni še, jaz mislim, da še ni rekla ta pesem, da še ni rekla zadnje besede, no, tako nekako ne. Ampak gledajte, se tudi ta blazna želja oblasti, da bi nas kontrolirali, da bi nas vedno bolj kontrolirali. Tudi naša slovenska oblast, ta hip, ne, želi imeti, ne vem, da bi okuženi bili registrirani in da bi se vedeli, kje okužen hodi preko telefona. To so nore zadeve, ne.
in tako naprej. Pa vse ni sam slovenska družba taka, ne? Neka globalna družba teži k temu, da bi kontrolirala posameznika, ne? Ja, da bi ga še bolj izžela, še bolj kontrolirala. Tako da tudi, kar se tega tiče, če se spomnite, ampak po 11. septembru smo se vsi sprijaznili, da nas na letališčih šlatajo, dajo pod rentgen, vzamejo prstne vtise, v zenico slikajo in to vsi mirno prenašamo, vračamo se, pasove, skratka, svoboda je okrnjena, ne? In jaz se bojim in se je treba boriti, da se to ne bi zgodilo, da bo tudi po koronavirusu del te nesvobode in kontrole posameznika ostalo. In zopr to se je treba boriti. Ne sme, svoboda je blazno pomembna stvar, ne? Blazno pomembna stvar. In vlastniki pa to seveda želijo vedno nas kontrolirati, ne? Vedno želijo, da bi imeli manj svobode, da bi oni lažje odločali. Ne vem kaj, več razlogov, ampak to je že tema za drug film. Res je. Kakšni so vaši plani za prihodnost, za ustvarjanje? Pogovarjali smo se že o tem, da je zdaj že dokončan nov film, ja. Če se ne motim, z naslovom Zastoj. Ja, Zastoj. Ki bo najbrž doživel premiero kmalu, ali kako? Premiero bo doživel najkasneje septembra, ne, na filmskem festivalu v Portorožu. Zdaj je pač taka situacija, da najbrž bo takrat septembra, ne. Na slovenskem filmu, pa bo šel pa počas v kino. V kino te slovenske, mogoče ga bo kakšen festival. Zdaj je zadeva zelo, zelo čudna. Ne? Festivali so nehali delati, tako da se je malo ustavili, malo imamo filmari, leto smo le. Naslednji film pa pripravljam že nek scenarij, ampak to je še veliko dela, ne? Vsaj par let. Ne? Niti ne toliko na scenariju, ampak pol kako dobiti film, ne? Kako dobiti dost denarja, kako kandidirati, kako, ne vem, se prebiti, ne. To je večji problem. Ampak ja, ideje je kar dost. Ta svet je poln idej. Ne, če ga znaš opazovati, ti ne more zmanjkati zgodb, nikakor, ne. Kaj pa na gledališkem in literarnem področju? To pa vedno nekaj pišem, pa nekaj krat sam. Sam zdaj, ko je ta virus, moram reči, da ne. Pa ne vem zakaj. Ravno zdaj, ko imam največ časa, bi lahko pa nekaj ne zberem te koncentracije. Gledališče pa bom Šivičevo opero delu od slovenskega skladatelja na Samorok. To, za enkrat. Pa mogoče še kaj ne. Kakšen nasvet bi imeli za preživljanje teh karantenskih oziroma samoizolacijskih dni za naše poslušalce? Spečte kruh. In k tej misli Vinka Möderndorferja mi lahko dodamo samo še... Ostan doma. In ostan kulturen. Najlepša hvala, da si vzel čas, da smo tole skupaj spravili. Veselim, minilo je kot 5 minut. To bi bilo vse iz naše strani za 6. epizodo kulturne karantene. Upam, da ste uživali, kaj nas čaka v naslednji 7. epizodi. Pa boste izvedeli kmalo na našem Instagramu in na Facebook profilu kulturne karantene. Čau! Adio! Yeah. Adio, super, hvala!